centru Maribora v galeriji Edvard svojo kreativno domišljijo takole sprošča umetnica Bojana Kovačič-Zemljič. Mlada, a že uveljavljena oblikovalka nakita, je sicer diplomirana profesorica slovenščine. Svojo ljubezen do jezika pa je prenesla tudi v oblikovanje. Nekoč si izjavila, da je oblikovanje nakita podobno oblikovanju besed. Kaj si s tem mislila? Ja, res je, zato ker tako kot iz črk sestavljamo besede, povedi, stavke, tako sem jaz veliko krat pri svojih kolekcijah iz posamičnih majhnih perlic sestavljala zgodbo, ki se je zaključila v grlici, v neki zgodbi celotne kolekcije. Nas je močno upozorila na lanskoletnem februarskem Fashion Weeku, kjer se je predstavila s trendovsko in provokativno zasnovano kolekcijo Gold, ki so jo nosile tudi številne znane Slovenke. Ja, Gold kolekcija je bila res dobro sprejeta, tako pri nas kot v tujini. Ja, je pa seveda neka povezava med ženskami, ki nosijo in Gold ogrlice, kakor tudi ostale iz drugih kolekcij. Edvard ženska je sproščena, naravna, tudi držna in predvsem samozavestna v svoji samosvojosti. Na tretjem Fashion Weeku v Ljubljani sem skupaj v sodelovanju z Majo Štamol predstavila linijo nakita Wild Summer. Ustvarjena je pretežno iz usnja, pintovca, to je posebna vrsta lesa, iz katerega je že moj dedek oblikoval. Potem pa še so kristali in turkiz. Nastala je taka ženstvena, lahkotna, pa tudi dovolj odkačena kolekcija. Predvsem pa bomo iz te kolekcije prepoznale in nosile, takoj ko se malo otopli, gležnjevke, s katerimi mislim, da bomo poleti fajn zažigale. Tole pa je čisto sveža kolekcija, decembrska, nosi pa posebno zgodbo. Kakšna je? Ja, ime kolekcije je Mokoš. Idejo za kolekcijo Mokoš sem pa dobila ob stiku z literaturo o praslovanskih boginjah. Tako sem ustvarila 7 ogrlic, ki nosijo imena po 7 praslovanskih boginjah, ki pa so bile v resnici zaščitnice žensk. K projektu sem povabila ilustratorko Mojco Krajnc, ki je skozi svojo perspektivo sodobne ilustracije narisala te boginje in dodala že obstoječi nakit. Kljub ravno kar izdani, mitološko zastavljeni kolekciji, pa Bojana ne počiva. Z Majo Štamol že pripravljata kolekcijo Jesen-zima 2013. Edvard bo ponudil zelo velike kose, Maja Štamol pa svojo glamuroznostjo, tudi razvija svojo linijo oblek in najino sodelovanje je zelo iskreno in zelo dobro kreativno. Pred časoma sem tudi zasledila, da naj bi tvoj nakit nosila Mary G. Blige v hollywoodskem filmu. Kaj je sedaj s tem filmom? Kdaj bomo videli tvoj nakit na velikih platnih? Ja, res je. Mary G. Blige je sicer zamenjala Zo Saldana, ampak ja, nakit je v Hollywoodu. Naj pa ostane še zaenkrat skrivnost.